Oče, hvala ti za to jutro, hvala ti za tvojo dobroto, za tvojo milost, hvala ti, Jezus, da smo lahko zbrani v tvojem čudovitem imenu in hvala ti, Jezus, za vse, kar ti delaš v naših življenjih. Hvala ti za to milost, da lahko slavimo tebe in da nas ti slišiš, Gospod, da slišiš naša srca, naše molitve, naše prošnje, Gospod, vse, kar smo, ti slišiš, Gospod, ti vidiš bistvo našega srca, našega življenja in hvala ti, da lahko tebi to prinašamo in ti iz tega narediš najboljše. Mi smo glina, ti si lončar. In hvala ti, Gospod, za tvojo besedo. Sveti Duh, prosim te, ti nas vodi skozi tvojo besedo in resnično blagoslovi nas. Oblikuj nas, Gospod, da bo tvoja beseda padla na rodovitna tla in bo zraslo tisto, kar si ti predvidel. Gospod, hvala ti. Naj bo tebi v vsem slavo in čast. Amen. Amen. Haleluja. Eno največjih in najbolj posebnih lastnosti našega Gospoda je to, da nas On vabi, da smo del tega, kar On dela. Njegovi sinovi, njegove hčera, ampak veliko več kot to, njegovi tesni sodelavci, tisti, katere želi uporabiti. Si to vedel? Bog želi uporabiti tebe. In On nas želi uporabiti, oziroma želi, da smo v njegovem, da smo v našem življenju mi kot njegovi partnerji. Tisti, na katere se lahko zanese, skozi katere On deluje. In to je tisto, ko nam On da moč za vsakršno opravilo, za vsakršno stisko, za vsakršno oviro, za vse izzive, s katerimi se soočamo mogoče dnevno, doma, v službi, med znanci, na poti, kjerkoli že, za vse te stvari, da bi mi bili deležni njegovega kraljestva in njegovega veličastva. In Božji poziv k temu za nas je aktualen danes, za vsakega od nas. Ne glede na to, koliko si star in ne glede na to, koliko padcev in spodrsljajev imaš za seboj. Veliko krat obupamo, dokaj hitro, nekaj mogoče se ne izide, kakor smo pričakovali, kakor smo želeli in potem puško vržemo v koruzo. Ampak Gospod nas ne kaznuje, On nas vabi, da vstanemo, da dovolimo, da nas On oblikuje in naprej gremo z Njim. In Bog nas kliče, da postanemo njegovi sinovi, njegove hčere in njegovi sodelavci. Naš Gospod Jezus je tisti pravzaprav, ki je takšen živi vzor v Božji besedi za to, kak biti deležen tega, kar ima Oče za tebe. On je služil najprej Očetu, pravi Božja beseda. Bog želi enako za tebe. Najprej služi Očetu. Potem Jezus je služil ljudem, pomagal ljudem okrog. Videl je stiske, videl je težave, probleme. In končno pravi Božja beseda, Jezus je tudi deloval za to, da uniči dela hudiča. Ste vedeli za to? Prvo Janezovo pismo pravi, sin človekov pa je prišel, Božji sin se je razodel, da uniči hudičeva dela. Haleluja. To me veseli, žalostni to jutro za to. Hvala Gospodu, ko nismo žalostni za to, ko smo odrešeni. Naš klic je isti. Služimo Očetu, da služimo ljudem, da uničujemo dela hudiča. Nazadnje, dva tedna nazaj, smo ostali v prvi Samuelovi knjige, že štirikrat smo preučevali kontekst. Gospod, pomagaj nam, da pridemo do tega Davida. Upam, ka naj bo poletje prej mimo. Ampak ja, želimo se učiti iz enega najbolj znanih ljudi v Svetem pismu, to je kralj David. Ne vem, če ste vedeli, poleg Jezusa je največkrat omenjen v Svetem pismu, zagotovo z razlogom in mi smo na poti do tja. Videli smo v prvi Samuelovi, kako se je Božje ljudstvo znašlo v prelomnem času. Živeli so v času, ko pravzaprav so začeli hoditi v stran od Gospoda. Malenkost, počasi, korak po korak. In rekli so voditelju, preroku Samuelu, daj nam kralja. Videli smo, kako drzna izjava, želja, prošnja je to bila. Velik prehod, ampak hkrati tudi velik izziv.
velika negotovost, velik strah. In sredi vsega tega, Bog je poklical Saula, ki je postal prvi Izraelov kralj. Dobro poznamo zgodbo o njem in vidimo njegove začetke, kako je bil ponižen, kako je bil spoštljiv. Imel je Božji poziv nad svojim življenjem. Tako čudovito. Evo, naj nas samo malo korigiram, naj pritegnem vašo pozornost malo na en drugi del pri Saulu. Ko govorimo o kralju Saulu v Stari zavezi, vedno pomislimo na njegov spodrsljaj, na njegov padec, kako je slabo končal. Ampak še danes boste videli, njegovi začetki so dobri. Bog ga je poklical. Bog ga je mazilil. In iz tega se imamo kaj naučiti. In tu nam Božja beseda pravi, kako je doživel njega, Gospoda, in njegovo spremembo in prejel maziljenje Božjega duha. Ne glede na to, kdo je bil, kakšen je bil. Bog ga je želel uporabiti. In to je moje začetno sporočilo za tebe. Bog želi uporabiti tudi tebe. Dragi brat, draga sestra, dragi prijatelj, dragi poslušalec, Bog želi uporabiti tebe. In to seveda različno dojemamo. Eni mislijo, da jih Bog želi izkoristiti za svoje cilje, da ima seveda načrt za nas, bi naj pomenilo, da mi moramo služiti njemu in se odpovedati svojemu življenju, svojim ciljem, svojim talentom, darovom. Druga skupina pa ve, da smo ljudje pravzaprav na višku svojega obstoja in svojega namena. Vstopimo v svoj namen takrat, ko začnemo služiti Gospodu. Ko vstopimo v tisto, k čemu nas je poklical, kar je za nas predvidel naš stvarnik. In to je seveda težko razumeti v življenju, če ne hodiš z vsem srcem z Gospodom. Tega ne moreš sprejeti. Ampak, kot pravi Božja beseda, v najvišji smisel svojega življenja boš stopil takrat, ko se boš nehal upirati temu in boš rekel, Gospod, želim ves pripadati tebi. V celoti. Z vsem, kar sem. Z vsem mojim srcem. In če si svoje srce že predal Gospodu na tak način, gotovo veš, da je tako. Tu si z namenom. Bog te je poklical. Mogoče si imel neko ime, ko te je Bog poklical. Mogoče si že imel neko zgodovino. In to se veliko krat zgodi. Bog pokliče takšne ljudi. Recimo, apostol Pavel je bil takšen v Svetem pismu. Bog ga je poklical. Bil je znan, bil je cenjen. Imel je nekaj za seboj, imel je izobrazbo, imel je status, veljal je nekaj v družbi, kjer je živel. Ampak mogoče pa si ti kot Savel, naš prvi Izraelov kralj, z nizko samopodobo, z neznatnim ozadjem, ničesar bistvenega še v življenju nisi dosegel, mogoče je tvoj oče premožen veljak, vsi ga poznajo, ti pa si zraven pač nastal, tu odrasel, brez poznanstev, brez nekih velikih dejanj. In apostol Pavel pravzaprav v svojem pismu omenja to, v 1. Korinčanom 1 pravi naslednje, glejte, bratje, svojo poklicanost. Ni vas veliko modrih po mesu, ni vas veliko mogočnih, ni vas veliko plemenitih po rodu. Takšni smo bili, takšni smo. Je to kaj slabše v Božjih očeh? Niti približno ne. Bog uporabi. Bog kliče in Bog uporabi. Takšen je bil Savel. In pri Bogu to vedno znova občudujem in ljubim. Bog ne kliče kvalificiranih, ampak kvalificira poklicane. In vsak novorojeni kristjan je poklican od Gospoda, da mu služi, da upravlja službo za njega. Dejstvo je, da ni vsak poklican za pastorja. Ravno tak ni vsak poklican za poslovneža. Ravno tak ni vsak poklican za nekega strokovnjaka na nekem področju. Različni so klici. In nočem govoriti o teh različnih klicih danes, želim pa nas povabiti k temu, da to jutro pogledamo v Savlovo življenje, kako lahko začneš živeti to poklicanost, v katero te je poklical tvoj Gospod Bog. Ker poklicani smo z Božjim klicem. In čas je, da stopimo v to. Nekateri ste, mogoče mladi kristjani, odkrivate Božje poti, Božjo voljo. To je čudovito. Bog ima velike stvari za tebe. Sledi njemu. In Božja beseda pravi zelo jasno, kdor išče, bo našel.
Kdor trka, se mu bo odprlo. Kdor prosi, bo prejel. Tak išče, tak prosi Gospoda in On bo dal. In ravno zato najdemo nekaj ključev pri našem prvem izraelskem kralju, pri Savlu. Prejšnji smo zaključili s tem, kako je Savel bil postavljen za kralja. In najprej berem odlomek, ki nekako zaključuje tisto epizodo. 1. Samuel, 10. poglavje, vrsta 24 in naprej. Beremo naslednje. Samuel je rekel vsemu ljudstvu: ste videli, koga je izvolil Gospod? Zares, ni mu enakega med vsem ljudstvom. Ko so ga videli, bil je od ramen višji od vseh ljudi. In pravi naprej, teda je vse ljudstvo zavriskalo in reklo: živel kralj. Vsi so bili ponosni in veseli. In 25. vrsta pravi, Samuel je razložil ljudstvu pravice kraljestva, jih zapisal v knjigo in jo položil pred Gospoda. Potem je Samuel odposlal vse ljudstvo, vsakogar na njegov dom. Vsi so šli domov in takole se zgodba nadaljuje. Tudi Savel je šel na svoj dom v kraj Gibeja. Z njim so šli veljaki, ki se jim je Bog dotaknil srca. Nič vredneži pa so rekli: kaj nam bo ta pomagal? Pokazali so mu svoj prezir in mu niso prinesli darilo. Z drugim besedami, ta človek nas bo rešil, ta je niko in ništo. Sploh ne vemo, kdo je. Nima ni česar. In tu vidimo, skupina ljudi je izrazila prezir, celo zavrnitev. Ne razumemo, zakaj točno. Saj konec koncev ni še naredil ni česar in dajmo mu šanso. In zanimivo je to. Nedavno so prosili: Bog, daj nam kralja, ki nas bo reševal, ki nas bo vodil v vojno, v bitke. Sedaj jim Bog da, kogar je izbral, in oni ga zavrnejo. Zavrnejo rešitelja, ki ga je dal Bog. In to pomeni, da so dalje ti ljudje brez rešitelja. In kaj je naredil Savel? Zaključuje se ta odlomek za to frazo. On pa je bil kakor gluh. Nisi imel tega k srcu. In ne pozabimo, to ni čas, ko bi v Jeruzalemu Savla že čakala palača. Ne, ni nobene palače, ni ničesar, ni nobenega protokola, ni vojske, ni osebne straže, ni služabnikov, ni kraljeve palače, ni ničesar. Nobenega sistema še ni. In Savel je šel domov. Naprej je opravljal svoje posle. In če pogledamo kar tako, si mislimo, da je Savel šel domov in pozabil na Božji klic, ki je bil nad njegovim življenjem. Mogoče se je to tudi tebi zgodilo kdaj. Doživel si, kako te je Bog poklical, kako je Božja beseda po nekom spregovorila v tvoje življenje in tisti moment, tisti trenutek prijel si tisto maziljenje. Mogoče te nihče ni mazilil z oljem, z celim vrčem olja, kot mogoče Savla, ampak podobno si doživel in vedel si, Bog je spregovoril. In kaj se je zgodilo po tistem? Šel si domov. In mogoče se je vse skupaj zaustavilo, doživel si mogoče tudi nasprotovanje. Ampak naj vam povem naslednje, če si ti mogoče pač šel domov, naj ti povem to, da Bog ni pozabil njegovega klica. On se dobro spomni, on dobro zna, on zna, kaj želi in on pripravlja priložnost za tebe, da boš pokazal, ali želiš hoditi v tem njegovem klicu. In tako se zgodba nadaljuje. 11. poglavje pravi naslednje, prva vrsta. Takrat, očitno malo zatem, je prišel Amonec Nahaš in se otaboril proti Jabeš Gileadu. To je bil kraj na drugi strani reke Jordan v arabski puščavi. In vsi možje iz tega mesta so rekli Nahašu: skleni z nami zavezo in ti bomo služili. Amonec Nahaš pa jim je rekel: pod tem pogojem jo sklenem z vami, da vam vsem iztaknem desno oko. Kaj se je zgodilo? Evo Nahaš, Amonec, je torej prišel na to obrobno mesto, ga obkolil in želel podjarmiti tiste ljudi. Želel je zavzeti tisto mesto. In ljudje tega mesta vedeli so, da nimajo šanse. Zato so prišli z
prošnjo, da sklenejo zavezo in ta nahaš se odzove kruto, sirovo. Pravi, ja, ampak samo, če vsem možem istaknemo desno oko. Vsi bodo brez. Kaj se dogaja? Zakaj ta Amonec prišel s tako surovostjo? Zato, ker najverjetneje je prišel z maščevanjem. Če poznate Božjo besedo iz knjige sodnikov, boste vedeli, da je bil sodnik Jefte, ki je upravil z Amonci. Bojeval se je proti njim in peščica le jih je ostala. In sedaj nekaj generacij kasneje postanejo ponovno močni. In spomnijo se oni, kaj je naredil Jefte Izraelec s njim. Prihajajo nazaj po maščevanje. Najverjetneje. In seveda, Izraelci v tem mestu dajo ponudbo, da sklenejo zavezo drug z drugim, ampak sovražnik tega ni želel brez cene. Istakniti desno oko, to bi bila javna sramota. To bi bilo, s tem bi pokazali, da Izrael nima moči, da je slaboten, da ne more ničesar doseči v boju. In tudi v naših življenjih želi podobno. Sovražnik nas želi usramotiti in razorožiti. Tretja vrsta pravi, jabeški starešine so mu rekli, daj nam 7 dni odloga, da pošljemo slepo vse Izraelove pokrajini in če nam nihče ne bo pomagal, pridemo ven k tebi. Možno je, da so slišali za novega kralja, to, da ni bilo še neke vere vanj, nekega naslanjanja nanj. To, ker ni bilo še palače, ni bilo vojske in tak naprej. Ta kralj zgleda ima samo še ime. In poslali so sle, da ljudstvo povežejo, da naj pride ljudstvo in pomaga pri tem problemu. Ampak ljudje se zgleda niso odzvali. Preostala dežela se ni odzvala na ta problem. Beremo naprej naslednje, 4. vrsta. Sli so prišli v Sablovo Gibeo in te besede povedali ljudstvu na ušesa. In kaj se je zgodilo? Vse ljudstvo je pozdignilo svoj glas in skočilo v boj. Ne, zajokalo. Vsi so jokali. In to je sovražnik tudi pričakoval. Podobno deluje hudič v mojem in tvojem življenju. Na zelo podobne načine. Vemo, veliko krat prihaja, da napade. Počutiš se kot, če si oblegan. Vendar ne more ničesar doseči brez tvoje predaje. Zahteva našo predajo. Hudič želi, da mu služimo in nas bo vedno ustrahoval, da se naj vdamo, da se naj predamo. Hudič bo tudi prišel, da nas ponižuje s svojimi besedami, da bi on se pozdignil čez nas. In ko ponižuje enega Božjega otroka, zagotovo tudi vpliva na ostale Božje otroke kot skupnost. Hudič nam želi vzeti našo zmožnost, da bi se učinkovito borili proti njemu. On želi vzeti tvoje orožje. Želi nas zaslepiti, vsaj delno. In ni čudno, da ime Nahaš v tistem jeziku pomeni kačo. 5. vrsta naprej pravi, in glej, Savel je prihajal za voloma s polja. Rekel je, kaj je ljudstvu da joka? In povedali so mu besede teh mož iz Jabeša. Ljudstvo je zajokalo. In Savel, poklican in maziljen, spremenjen mož, bodoči ali že aktualen Izraelov kralj, on sedaj sliši te novice, te grožnje sovražnika. Kaj bo naredil Savel? Kaj boš naredil ti kot novorojeni kristjan, ki si poklican, katerega je Bog vstavil svojega duha? Kaj boš ti naredil ob takšnih primerih? Vidite, Savel, on je vedel, Bog ga je poklical. Dal mu je novo srce, dal mu je novega duha v njegovo notranjost. Pomaziljen je bil za točno določeno nalogo. To pomeni, da ima Gospoda Boga na svoji strani za tisto nalogo, katero ga je poklical. In vidimo, Savel od tistega dne, ko so ga postavili za kralja, v srcu ostane ponižen. Ni prišel pred ljudi in rekel,
ajmo, kje je palača? Ampak šel je nazaj na svoje delo. In zanimiva scena, kralj dela na polju. Nikjer tega ne najdemo. Nikjer. In tako čudovito je to videti, da tudi naš Gospod Jezus, kot kralj kraljev, jezdi v sličko. On je ponižen v srcu. In Savel je vedel, da so ljudje različno reagirali na Božji klic zanj. Vedel pa je tudi to, če je Bog poklical, bo on vse pripravil v pravem času. In ko Bog pokliče, on tudi postavi. Pomembno pa je, kaj bo Savel naredil, ko pride sovražnik, ko pride situacija. Pomembno je, kaj boš ti naredil takrat, ko pride situacija v tvoje življenje. Šesta vrsta. Evo, kaj Savel naredi. Ko je Savel slišal te besede, ga je navdal Božji duh in njegova jeza se je zelo razvnela. Bog je bil Savlom. Nedvomno. Kakorkoli mi imamo mogoče slabe ideje v tem, ko slišimo za kralj Savel. Na tej točki Božji duh počiva na njem. To pomeni, da tisto, za kar ga je Bog poklical, mu bo Bog dal tudi nadnaravno moč, da to upravi. Modrost, razumnost, vse, kar je potrebno, da bo tista naloga izpolnjena. In vidite, Božji duh v njem ga je ganil, da je videl, da je čas za akcijo. Ko Božji duh pride na ljudi, vemo, on ne pride za zabavo. In ne pride za to, da bi mi imeli kocine po konci. Za vzhičanje. Koliko od nas to dobro vemo? On pride na nas zato, da nas opremi za služenje. Da bomo lahko opravljali delo, kateremu nas je Bog poklical. Haleluja! In tako Bog ravna. On noče, da iščemo in prosimo Božjega duha iz sebičnih želja. Ampak zato, da nas On lahko resnično uporabi. Da se v njegovi moči mogoče dotaknemo src, da opravimo delo, kateremu nas je poklical. Mi se dobro spomnimo, kako je Jezus z enimi od zadnjih besed nagovoril svoje učence. Rekel je to, da prejeli boste moč, da se boste bolje počutili, da boste imeli mravljince, da boste zamaknjeni. Ne, prejeli boste moč, da boste moje priče. Pravi v Jeruzalemu, v Judeji, v Samariji, do skrajnih mej sveta. In Bog je to naredil, da so lahko delali tisto, k čemu jih je poklical. In pri Savlu vidimo presenetljivo situacijo. Sedma vrsta naprej pravi, vzel je tisti par volov. Ju razsekal na kose in te poslih razposlal po vsej Izraelovi pokrajini z besedami. Kdor ne gre za Savlom in za Samuelom, se bo tako zgodilo njegovim volom. In strah Božji je prevzel vse ljudstvo, da so šli kakor en mož. Prej so jokali, sedaj so vstali. Vidim naslednje, ko Božji človek, Božja žena, Božji mož, kot si ti, kot sem jaz, vstane pod Božjim duhom, takrat se stvari spreminjajo. Takrat iz joka naenkrat pride moč. Takrat se pojavi nov dan. Savlovo dejanje je čudno, krvavo, brutalno, nenavadno. Ampak delovalo je. Ves Izrael se je zbral za vojno. Osma vrsta pravi, ko jih je v Bezeku pregledal, je bilo 300 tisoč Izraelovih sinov in 30 tisoč judovih mož. 330 tisoč glava vojska naenkrat. Toliko mož. Prej so vsi bili razkropljeni, brez moči, brez volje. Sedaj pa kot eno marširajo. In 11. vrsta naprej nadaljuje to zgodbo. Pravi, drugo jutro je Savel razpostavil ljudstvo v tri krdela. Ob jutranji straži so prišli v sredo tabora in pobili Amonce, preden je pritisnila dnevna vročina. Kar jih je preostalo, so se razkropili, tako da niti dva izmed njih nista ostala skupaj. Z drugimi besedami, absolutna zmaga.
absolutno zmago nad sovražnikom, ki jih je želel podjarmiti in jim je grozil. In to se zgodi takrat, ko Božji mož, Božja žena, katera je Bog poklical v službo, stopi v čevlje, kateremu Bog sedaj daje, da postane voditelj njegovega ljudstva. 12. vrsta naprej pravi, teda je ljudstvo reklo Samuelu, kdo je, ki govori, mar bo Savel kraljeval nad nami, izročite temu že, da jih usmrtimo. Savel pa je rekel, ta dan ne bo nihče usmrčen, kajti danes je Gospod izvršil rešitev v Izraelu. Savel ravna modro, ravna ponižno, ravna pravično. Nihče v Izraelu danes ne bo trpel. Ne glede na to, kaj je prej mislil, kaj je prej rekel. Sedaj je čas za veselje. Sedaj je čas za praznovanje. In še nekaj. Savel ni zmagal. Zmagal je Gospod. In to je Savel tudi jasno priznal. Pravi, danes je Gospod dal rešitev v Izraelu. In 14. vrsta naprej pravi, potem je Samuel rekel ljudstvu, pojdimo, gremo v Gilgal, da tam obnovimo kraljestvo. Vse ljudstvo je šlo v Gilgal, nek drugi kraj. Tam v Gilgalu so pred Gospodom postavili Savla za kralja. In tam so pred Gospodom darovali klavne mirovne daritve. Savel in vsi Izraelovi možje so se tam zelo veselili. Haleluja. Vidite, Savel je sprva bil poklican, nekako bi rekli imenovan, določen za to vlogo. Toda njegovo imenovanje je bilo potrebno nekako uresničiti, udejanjiti. Ta Božji klic je moral dobiti praktično uresničitev. In eno je, da veš in rečeš, da te je Gospod poklical, drugo pa je, ko Bog to potrdi v življenju te osebe in ljudi okrog. In to je bila pravzaprav ta Savlova tranzicija, ta pomemben prehod, da resnično postane kralj, ne samo po tem, kar je doživel, ampak v praktičnem smislu. In skozi to bitko s sovražnikom Savel prikazuje nekaj korakov, ki jih mora stopiti tudi vsak od nas v svojem življenju, da pridemo do uresničitve te Božje poklicanosti v našem življenju. In naj vam dam par komentarjev na to besedilo. V tej zgodbi smo vsi spodbujeni k naslednjim stvarem. Nekaj točk sem videl, nekaj korakov. Prva stvar, ki jo vidim, je ta. Ne daj prostora sovražniku v tvojem življenju. Bog te je poklical. Bog je spregovoril svojo besedo v tvojem življenju. Če si sprejel Jezusa, če si predal njemu svoje življenje, če si prejel novo rojstvo po Božjem duhu, če si bil izpolnjen svetim duhom, potem veš, Bog te je poklical v njegovo kraljestvo. Z točno določenim namenom. On ima načrt in plan za tebe. Zato ne daj prostora sovražniku. Sovražnik je prišel, da ustrahuje, da te razoroži. In kot sem rekel, ne bo dosegel svojega, dokler se mu ne predaš. Dokler se ne vdaš tistim besedam, ki jih slišiš vedno znova. In veste, kako on funkcionira? Hudič je stara koča. Ma ustaljene načine delovanja. In zanimivo je to, da vedno znova iste stvari pri ljudeh pri nas doseže. Spominja nas na stare grehe. Na to, kdo si bil prej. Spominja te vedno znova na tvoje padce in tvoje spodrsljaje. Nikoli ti ne bo rekel, Bog te je poklical. Kje pa? Vedno ti bo raje rekel, ja, mogoče si bil, ampak nisi več. Pa nikoli v resnici očitno nisi. In želi, da živiš v tej sramoti. V tem, da se skrivaš. Da ne pokažeš. Da ne greš naprej. Ko sem pa prej povedal, tvoj novi gospodar, Gospod Jezus Kristus, pa je prišel, da uniči hudičevo delo. On je prišel zato, da ti da zmago. In Savel, vidimo, ni dovolil, da bi ga prevzel strah, da bi ga prevzela te besede sovražnika, te grožnje.
Namesto tega, raje je dovolil, da se ravna po Božjem duhu. Kajti takrat, ko sovražnik pride in govori v tvoje življenje, takrat je blizu tebe tudi Sveti Duh, ki še vedno govori v tvoje življenje, ki je še vedno tu za jasno besedo. Prisluhni njemu. On te želi navdati, dvigniti. Druga stvar, kateri te želim povabiti, je ta. Ne daj prostora grehu. To je tako pomembno, zato da boš stopil v svojo poklicanost. Ne daj prostora grehu. Izrael je bil pod grožnjo teh Amoncev. Amonci so zgodovinsko gledano v Svetem pismu potomci Lota. In vemo, kako je Lot prišel do svojih potomcev. Grešil je pred Bogom svojima hčerama. Odvratno stvar je naredil. Amon je simbol grešnosti, mesenosti, razvrata, perverznosti, nemorale. Ne daj temu prostora v tvojem življenju. Ne daj prostora temu sovražniku. Čeprav mogoče daje dober vtis, ampak veš, kaj bo na koncu naredil? Iztaknil ti bo desno oko. To pomeni, da boš brez orientacije, brez moči, brez moči za boj. To je želel narediti v Izraelu, da vojaki ne bi videli na vse strani, če ene oke ne bi imeli, na eno stran ne vidijo. Takšen vojak se ne more boriti. Takšen ne more biti v borbi uspešen. In Samuel nas spomni na še en tip greha. In to je ta. Ne daj prostora jezi v tvojem življenju. Vidimo, ljudje mu niso sledili. In lahko bi bil zamerljiv. Lahko bi to kuhal v svojem srcu. Ta pa ta. Mi je uničil življenje. Zaradi tega pa tega ne bom služil Bogu. Zaradi tistega pa tistega, ki je tak pa tak povedal. Pravi Božja beseda, da se je razjezil kasneje. Jeza ga je razvnela, pravi. Ampak izgleda, da ni bila tista jeza, s katero bi grešil. Božja beseda omenja to, Efežanom 4:26 pravi, razjezite se včasih, ja. Ampak nikar ne grešite. Sonce naj ne zaide nad vašo jezo. Ne dajete prostora hudiču. Vidite, možno je, da se v svojem življenju jeziš tak, da grešiš. Kakšna jeza je to? Jeza, ki je greh pred Bogom, se pojavi takrat, ko je v našem srcu neodpuščanje do sebe. Jeza je jeza do nekoga, izbruh jeza do nekoga je zaradi neodpuščanja v srcu. In to nam Božja beseda pravi, kaj takega naj ne ostane v našem srcu. Pravi, sonce naj ne zaide nad temi stvarmi. Ne daj prostora grehu. Ne daj prostora temu grehu. Božja beseda nas vabi. Naj odpuščamo. En najbolj razločujočih znakov novorojenih kristjanov je odpuščanje. Rekel bom takole, neobremenjeno srce. Srce, ki je svobodno. Srce, ki je prosto. Vsakršnega neodpuščanja, vsakršne zamere. O, Jezus, v nasprotnem primeru seveda sebe zapremo v ječo in gojimo bridkost. Zelo hitro se bridkost pokaže na obrazu. Bog noče bridkosti v tvojem življenju. Seveda, da je Jezus zato umrl na križu Golgote, dal svoje življenje. On, da bi odpustil tebe in da bi ti lahko brez problema odpustil vsem okrog tebe. Haleluja! Samuel ni grešil, ampak je nanj prišel bes jeza zaradi drznosti sovražnika. Sovražnik je bil predrzen, da si je sploh upal priti nad Božje ljudstvo. In Samuel je reagiral na to. In sedaj moj tretji nasvet, tretji korak, ki ga ne izpusti v tvojih
v tvoji hoji z Bogom, odzovi se takrat, ko ti Bog da priložnost. To je tako pomembno. Bog je Savlu pripravil to situacijo. Tudi vsakemu od nas pripravlja različne situacije. Za nobenega ni isto. In to je bila situacija, ko bo Bog videl, ali bo Savel resnično stopil v te nove čevlje, ki mu jih je Bog pripravil. To novo situacijo. Ali pa ne bo. In Savel je prepoznal priložnost in se je odzval. Videl je, da gre za stisko ljudi. Šlo je za duhovni napad, ki bi kasneje proizvedel telesno suženstvo. Ampak prepoznal je svoj klic v tem. On je mož. Jaz sem mož, ti si žena. Mož, ki bo ljudi vodil v boj in v zmago. In naredil je ta korak. Po Božji besede, po vere. Po tem, kar je Bog rekel njemu in po preroku Samuelu. In vidite, vstopil je v nove čevlje. Z vsem, kar je bil, resno je vzel svojo poklicanost. In takrat pravi Božja beseda, Božji duh ga je ponovno navdal, da je v tej situaciji prepoznal, da ga Bog želi uporabiti za to, da osvobodi ljudi. In to je ključ za mene in tebe, za vsakega od nas. Bog velikokrat pripravi edinstvene priložnosti. Ti pa moraš biti tisti, ki rečeš, to je moj čas, to je moj korak. In če je mogoče v pravilu še tako majhno, tak nizkotno, tak nič vredno v očeh ljudi. Ti pa veš, to je moja priložnost, da služim mojemu kralju in mojemu gospodu. Če ne boš naredil koraka, boš zamudil to priložnost. Pomembno je, da se gospodu odzoveš. In naj še dam eno opombo pri tej stiski, v kateri so bili ljudje. Za tebe, za tvoje praktično krščansko življenje. In ta opomba je ta. Ni vsaka stiska ljudi tvoja priložnost. Od Boga je dana priložnost. Zakaj to pravim? Na svetu je na milijone stisk. Milijarde stisk. Ne vem sploh, kaj je že naslednjo stopnjo milijard. Toliko stisk je na svetu. Ti ne moreš vseh rešiti. Bog je tisti, ki lahko pomaga vsakemu in želi pomagati vsakemu. In včasih te situacija gane, situacija, na katero naletiš, to da dobro premisli, mogoče ti Gospod ne daje vodstvo ravno za tisti problem. Mogoče noče, da se vpletaš včasih. Zakaj to pravim? Nedavno sem o tem pošteno razmišljal, mislim, kot celo na dopustu. In gotovil sem naslednje. Včasih Bog pelje ljudi v težave in stiske, da bi jih nekaj naučil. Če ti poskušaš ljudi rešiti iz tistega, si napačen človek na napačnem kraju. Je tako. Vem, da je to težko razpoznati v svojem življenju. Ampak v takšnih primerih Bog nam ne daje poklicanosti in ne svojega blagoslova naj ukrepamo. Ne moremo rešiti vseh ljudi. Samo Bog je tisti, ki rešuje. Ampak to je tako pomembno, da razumeš tudi naslednji korak, ki je s tem povezan. Zato potrebuješ Svetega Duha. Četrti korak. Tesna hoja z njim. To je ključ krščanskega življenja. Hoja z Jezusom. Sveti Duh je ta, ki je tu prisoten na mesto njega. Popolnoma v celoti nadomešča Jezusovo vlogo. Zapolnjuje v celoti. On je ta, s katerim najdnevno hodiš. In on te bo vodil v takšnih situacijah. On ti bo dal potrditev. Savel je vedel, Božji Duh ga je navdal. Tudi tebe bo Božji Duh navdal in te vodil v situacijah. In to je tisto, kar pravi Jezus v Janezu 14:26, tu lažnik pa, Sveti Duh, ki ga bo Oče poslal v mojem imenu, on vas bo učil vsega in spomnil vsega, kar sem vam povedal. Haleluja, čudovita obljuba. Evo peti na svet, bojuj boj po veri v tvojem življenju. Po veri. Vera ima dve plati. Prva je tista vera, o kateri ponavadi razmišljamo. To je to, veruj. Veruj tisto, kar je bilo rečeno. Samuel je veroval v Božjo besedo, ki je bila izrečena njemu in za njega.
In ta Božja beseda navdihnjena, ne samo kot besedilo, ampak tisto, ki je izrečeno v situacijo od Gospoda, tisto je ključ za preboj v tvojem življenju. Veruj tej besede, po veri boš premikal gore, pravi Jezus, Marko 11:22. Imejte vero v Boga. Resnično povem vam, kdor bo rekel tej gori, zdigni se in se vrzi v morje in ne bo dvomil v svojem srcu, temveč verjel, da se bo zgodilo, kar pravi, se mu bo zgodilo. Haleluja. Ampak tu je še druga plat vere. In ta je ta. Bodi zvest Gospodu. Vera pomeni tudi zvestoba. Bodi zvest Gospodu. Ne ravnaj po svoje. Ostani zvest Gospodu v vseh detajlih tvojega življenja. In pravzaprav v naslednjem poglavju, v prvi Samuelu knjigi, se prerok Samuel na nek način poslavlja od ljudstva. Ne odhaja še takoj, ampak mislim, ne umre še takoj, ampak poslavlja se. In pravi ljudstvo, gledajte, zdaj ste dobili kralja, ne potrebujete več mene, Bog bo deloval po njem. Ampak ena stvar je tako pomembna, ki jo pravi ljudstvo in to je v enih od zadnjih vrst, 1 Samuel 12:24. Samo bojte se Gospoda in mu služite v zvestobi z vsem svojim srcem. Kaj ti glejte, kako velike reči je storil z vami. Če pa boste delali hudo, boste pogubljeni tako vi, kakor vaš kralj. Tu nam govori o tem, zvestoba njemu je dalje pomembna. Haleluja, evo to so te dve plati vere in še zadnji na svet, zadnji korak, ki ga želim dati. Daj slavo Bogu v tvoji zmagi. Pred zmago, med bojem in po bojem. Daj slavo Jezusu in veseli se. Veseli se v njem. Apostol Pavel je vedel za to skrivnost. Zmeraj se veselite v Gospodu. Ne glede na stisko. Veselite se v njem. V njem je zmaga. Vse vemo ta princip. Kdor se poniža pred Bogom, ga bo Bog povišal. Kdor povišuje sam sebe, ga bo Bog ponižal. Haleluja. In kogar Bog poviša, ta bo deležen veselja in radosti. Haleluja. Evo naj zaključim to, pridi go to jutro. Dragi brati in sestro, Bog te kliče v delo za njega. Savel je tip, primer za vsakega od nas in hkrati pred sliko Kristusa na samem začetku svojega vladanja. Bog ima zate pripravljene stvari, da ti je novo srce, da je svoj duh v tvojo notranjost in s tem tudi maziljenje za delo. Kadar potrebuješ, sveti duh pride. In dokler se ne odzoveš, je to samo med teboj in Bogom. V poslušnosti Bogu pa boš rasel in dosegel svojo poklicanost. Tisto, k čemur te je poklical. In čas je, da stopiš ta korak naprej v svoji poklicanosti. Bog ustvarja priložnosti. Če si jo zamudil, mogoče zapravil, se pokesaj. Bog te čaka. V pismu Rimljanom, 14. oziroma 15. poglavju, piše jasno, da se Bog ne kesa svojega klica in svojih darov, ki jih je dal svojemu ljudstvu. Ne, on te ljubi, on te želi uporabiti. Pri njem je še prostor. Haleluja. Če pa še nisi dobil te priložnosti, verjemi, Bog pripravlja. On želi, da greš naprej, da si uporabljen v njegovih rokah, da si blagoslovljen, da so drugi blagoslovljeni skozi tebe. In to bo tisti trenutek, ko boš po veri doživel vodstvo Svetega Duha, kot pravi Jezus, da prineseš blagovest ubogim, da oznaniš jetnikom prostost in slepim vid, da pustiš zatirane na prostost in oznaniš leto Božje milosti. Haleluja! O, haleluja! Kako se že naprej veselim za tebe, dragi brati in sestro. Za to, za tisto, kar ima Bog pripravljeno za tebe. Bog noče delovati samo po pastorju, starešinah ali nekih govornikih, ki prihajajo iz tujine. Ne! Bog želi uporabiti tebe. Ne glede na to, kakšno izobrazbo imaš. Vse, kar rabiš, je srce, ki je ponižno pred njim. In te korake upoštevaj, da se boš uspešno boril in naredil korak v to poklicanost za Gospoda. Haleluja! On je dober, on je čudoviti. Dajmo njemu slavo, lahko skupaj stanemo. Hvala ti, Jezus. Haleluja!